Dobro jutro, čudoviti ljudje! To je še zadnja, peta obdaritev letos in midva s Čilijem se bova odpravila na Primorsko, mogoče celo ujameva kaj sonca, če ne bova pa zagotovo midva prinesla veliko sonca dr. Sonji Cijan, ki jo bomo danes presenetili v Stari Gori. Ker pa imava dolgo pot, pa sva osvojila že na zadnje odlično super moč teleportacije, zato predlagam Čili, da zdaj zbereva moči in se teleportirava. Teleportirajva se na Petrol. Evo naju, sva že pred Petrolom, darilni boni donom, kjer se najde nekaj za čisto vsakogar in verjamemo, da se bo našlo tudi nekaj za našo zdravnico, ki jo bomo danes obdarili. Ampak midva še nimava vsega, zato bova sedaj rekla. Teleportirajva se na Mercator. Apla! Pa so že pred Mercatorjem, pri seveda našem najboljšem sosedu, ki je poskrbel za izdelke narejene s srcem iz linije Radi imamo domače. No, radi pa imamo tudi hvaležnost in da se lahko danes zahvalimo zdravnici, bomo morali še eno teleportacijo izvesti in to brezhibno v najkrajšem možnem času. Teleportirajva se pred paketomat. Opla! Evo ga, prispela sva še pred paketomat Pošte Slovenije, kjer lahko brezskrbno, hitro, udobno in varno prevzemate svoje poštne pošiljke. Seveda pa sva midva tukaj pridobila še eno nagradico za našo čudovito obdarjenko, da lahko še pravočasno pošlje čudovite voščilnice za Božič, za novo leto vsem, ki jih ima rada, seveda z osebnimi poštnimi znamkami. Samo še ena stvar nama manjka in Čili, pripraviva se na novo teleportacijo. Pripravljen! Teleportirajva se... v neznano! Opla! Zdaj so se pa znašla sredi gozda in to spala s slončkom! Slonček nama je prinesel še čudovito dišečo potičko in nekaj pekovskih izdelkov. Zdaj je druščina popolna, košarica dobrot je popolna in tudi presenečenje sem prepričana, da bo nič manj kot popolno. Hitimo te cimo, da obdarimo! Smo v Stari Gori na oddelku za invalidno mladino in rehabilitacijo. Z menoj je gospa Boža Valantič, ki ima tukaj sina Egona že 34 let. Jaz mislim, da je najbolje, da kar vam prepustimo besedo. Zakaj smo pravzaprav mi danes tukaj? Kot prvo me žalosti zelo, da celotna država pozablja, da obstaja oddelek za invalidno mladino. Jaz osebno kot mama sem se borila 30 let za ta oddelek. V bistvu to so otroci z najtežjo obliko cerebralne paralize iz cele države. In mislim, ko vidim osebje, posebej predstojnica oddelka za invalidno mladino dr. Cijanova, se res razdaja tako za otroke, za poslene, pa tudi za nas starše, vedno je dosegljiva in to zelo spoštujem. V znak zahvale, zato sem jo malo prijavila, pač da prijete na obisk, ker mislim, da si vsi zaslužijo tukaj na oddelku vse pohvale in zahvale. Odlično. Jaz mislim, da smo definitivno na pravem mestu. To so zelo težke življenjske zgodbe in vsake toliko je že prav, da komu izrečemo. En srčen hvala. Egon! Aha, se pravi, tukaj že vse življenje leži vaš sin Egon. Ja, ja. Koliko je imel? 8 mesecev. Egon! Ej! Ej! Miše, glej, kdo je prišel, slonček, Egonček. Smo ga presenetli tudi njega danes. Ja, tudi njega, ja. Ok, smo v Stari Gori pred ambulanto, kjer dela dr. Sonja Cijan. Mi smo slišali od njenih medicinskih sester, da ona ponavadi dela brez kosila in brez premora, tako da je danes to zelo velik podvig, da jo bomo sploh uspeli dobiti iz ambulante. In zdaj čakamo. Čakamo. Presenečenje! Ja, a ste vi dr. Cijanova? Zdaj ste me pa spravili. Ja, ok. Pa, a veste, koliko solz sreče pretočijo starši, ki imajo otroke tukaj, ki jih vi obravnavate in koliko dobrega ste vi že naredili za ljudi okrog sebe v vaši skupnosti. Mi smo danes tukaj zato, da vam v imenu medijske hiše Svet 24 in projekta Praznični hvala izrečemo en srčen velik hvala. Hvala in en velik aplavz za vas. Zdaj se ne mi zameriti, jaz sem vam to zakuhala, ker mi se zdi,
da ste res, starši smo zelo hvaležni in vam in celotnemu oddelku. In zato, ker je tak, pač praznični dnevi so, jaz sem vas prijavila in oni so takoj poklicali, so rekli, ja, res gremo v Staro Goro. Hvala, no, hvala še enkrat. To je, ko zmanjka besed. Hvala vsem, ki mislite vaš čas na nas. Stavba je krasna in tudi s pomočjo vseh tistih, ki so leta mislili na nas in jaz upam, da bomo zaključili, da bomo tudi odrasle lahko preselili. In pozdravljam vse starše, ki morajo še nekaj časa počakati, da ta COVID mine, da bojo lahko objeli svoje otroke. Ampak vi ste ogromno prispevali pri tem. Vi ste tisti, ki ste tudi uvedli, kot sem slišala videoklice, da se vse malo lahko vidijo. Tako, tako da starši lahko vse vidijo otroke, tudi preko steklene pregrade jih lahko vidijo. Vem, da to ni isto. Vsi pogrešamo že top objem. Vsekako. Ja. In zato mi za vas danes en velik topu. Hvala. Ja, tako je. Izteka se še eno leto in s tem še en projekt Praznični hvala. Obdarili smo 5 prečudovitih ljudi in vsa naša srca so se napolnila s hvaležnostjo. Ne pozabite, dragi moji, ne samo danes, pa ne samo v decembru. Zahvalite se nekomu vsak dan v letu. Se vidimo naslednje leto!